je, Pepak? Sem čujo, ko se nekaj rok poslušal. Ni, gospod Krol, samo da molčam samle. Dobro, Pepak. Zdaj, kada se več vrnem? Zdaj, ker je Vasja avto Radgona. Zdaj, ker je Vasja avto Radgona. Vasja avto Radgona. Jezačajnka. Švinglamo, švinglamo. Kao je novinar, ki se je zmenil v točnem času. Ne, novinarka je bila, Slovenka za ono. Ona, veš, tista priloga dela. Midva bova danes eno zapela. Ne, Geza, čas je za intervju. Danes je čas za intervju, samo pred tem bova eno zapela. Gospod Geza, upišite. Nema ti tega. Danes, sedite se lepo, da bom, prepseveni smo, prosim, gospod Geza, obljubili ste intervju, vem, da ste velik zvezdnik, ampak mi vam tudi plačamo 70 tisoč dolarjev. Ona go bo ni tača kita tekela, ona la la la. Ali ne? Ona bi bo ni tača kita. Spoštovani poslušalci in poslušalke, danes je naš gost Geza Krčmar. To je eden tistih, ki izhajajo... Ne! Prosim lepo, gospod Geza. Zmeraj, za hece pripravljam. No, torej, on je eden redkih prekmurcev, ki niso luterani. Dosti je dal skozi svoje življenje in pri njih so doma vsi Geze. Gospod Geza, to bo ena zabavna oddaja, brez zabavne glasbe, ampak zmeraj vedno prvega, prvo vprašanje postavim intervjujancu. Kakšen je vaš odnos do zabavne glasbe? Zabaven glas, se je v devetu vas. Jaz pa vas rad, to je bio prijatelj vsakih vrat. A naj to mislim, da imate radi zabavno glasbo? Ne. Zakaj ste, dobro, potem pa prekinimo s to temo. Gospod Krčmar... Pa ne. Letos ste bili eden volilnih pokroviteljev nestrankarske liste za prenovo. Kako to, da ste se odločili za to opcijo? Jesen je podal listje. Jeste smere so volitve jeseni, ne? Pa zato je podal listje. Kako ga podne, kako ga mare, teko pride novega na vsako leto. In vi ste za volitve, podpirate večinski ali proporcionalni sistem? Jaz podpiram samo našo naravo. Se pravi, kot bi rekli Srbi, pusti i boli, i boli i pusti. Ne! Boli ga kak pusti, pa boli kak pusti, ali mene drži samo narava, to je dreva pa trava. Ej, Fran! Ej, pa gremo se, Fran! Vi znate, tvoj gezaj mi živejmo. Parke! Ne, pa gremo se! Odi molj se, Fran, ko si molj spil. Deben bojc! Mene je zmeraj fasciniralo, prosim, tle snemamo od tih bote. Mene je zmeraj fasciniralo. Snemamo tle, no, prosim. Ej, nema, pisa, mahaj, nema. Mislim, neumno se mi je zdelo, zakaj so ti izrazi? Nema, nič pisa. Divje kostanji, pa pravi kostanji, ne? In zakaj pravi kostanji rasejo v divjini, divje kostanji pa v urbanih naseljih? Dobro, samo se ne, zdaj jeste, ne, pa zdaj jih tako že več nekako. Zdaj, zdaj, kaj bi lahko jeli. Divje jim ravno pravijo, pa so v urbanih naseljih, tisti za jest pa so v divjini, ne? Domači pa so v divjini, to je takša kontradikcija, ne? A zdaj kaj bi jedli? Ja, zdaj. Čakaj, ko smo jeli. Ne, respekt mi pred vsemi. Mi smo tu zabranjeni. Mi smo tu zabranjeni. Daj, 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 čikov, no, prosim. Dobri. Kaj? To bi mislila, to sam mislila. No, ne, ne, još ga mi nemamo, znači, ne, mi snimamo nego stvore, veš? Snimamo možda stvore, kao misliš? Živo, lako zapojamo kakšno. Čibelice, čibelice. Jaz nisem ravno svetnik. Bil sam, ja, bil sam. Ampak, poslušajte me. Poslušajte vi mene zdaj. Ampak, vi ste intervjuvanec, gospod, vi ste intervjuvanec. Zadoste, sem jaz rekao, ja sem vzepar žela vse poprek. A boste nas pretepli, če bom... Vi ste danes dobili 70 tisoč ameriških dolarjev, da daste intervju za našo oddajo. Prosim lepo, za našo zabavno oddajo. Da pa daj molj ordačka, no? Čakaj, daj molj ordačka, no? Da pa daj molj ordačka, nekaj se tako skopi se njo. Ja, zabavljajo. Tako skopi se njo, pija. Nič pija, tako skopi se njo. Ti si uprla, sa pomaš neko dumo. Ti si pa tako skopi se njo. Ti si tako skopi se njo. Kaj moj jaz dumo? Aha. Kaj ko moš pa ti vina dumo? Dva deci. Ja, no. Pa boš ga s kekim dalijo.
S biranom gombocom. Ne, za ekstra ga voš. Ne. Voš. S biranom gombocom, ali sa zelenom veržem da bom delil do konca. Jo, delil boš se s njimi mislim, to je tvoja glava. Poslušovani poslušalci, poslušovane poslušalke. Naša revija Kaktus predvaja vremena, predvaja kulture, predvaja vse. Lahko predvaja Gezo ali Vasijo. Zdaj se bom jaz malo spil, ja. Če ne bi mu Gezo vse popil, kot pravi ja, ostali. Ja. Tako se to boči. Zdaj pa prosim lepo. Začnemo takole. Vas je meni postavi kulinarično vprašanje, jaz postavim Gezi kakšno politično vprašanje, Geza pa tebi karkoli sveta živali. Recimo, da tako gremo. Prosim vas, ja začni. Pa prej sem ti že prava, kaj bi se zdaj naredil, ven zajeste? Zdaj ven zajeste. Kjer ga smo gnes? November, pusti, ja. Pusti za to. No, kjer datum je gnes? Pusti, pusti za to. Zakaj se ne pusti za to? 7, 11, 2, 0, 6. Zakaj se samo si dobro že pusti za to? Jaz vedno vem, kjer dan v tednu je datum, pa redko kdaj vem. No, kaj, zdaj, no, in kaj bi si zdaj naredil, veni zajesti? Recimo, novembra bi si zunaj zajesti naredil staro koruzo z... špagete? Ne, staro koruzo z fižolom. Lahko nadaljujem intervju. Pardon. Gospod Geza, politično predstavljeno vas, nekaj, nismo piramida opravljeno. Pardon, kaj bom povedal nekaj, meni kiselina malo me davlja kiselina. Povej, Bone. Zdaj, ko se že dolgo pogovarjamo, niste odkrili, kdo je za vas, mislim, kateri sistem je za vas boljši, proporcionalni ali volilni zmerec, ali večinski zmerec, izgovarjate s takšnimi, kot da je vam važnejša narava kot volilni sistemi, ampak za Slovenijo je odločilno, da ve vaše mnenje. Ja sem rad naravo. Naravo mora rada Slovenija. Naravo mora imeti Slovenija rada, zato ker brez... Brez tega, kaj obstaja v naravi. Od Geza. Brez narave v Sloveniji ne obstaja. Kaj je Slovenija brez narave? Brez gora, brez lisja, pa brez presti. Ampak, gospod Geza, ali bo naravi več prinesel večinski ali proporcionalni sistem, da vas tako vprašam potem? Vsak prinese sam sebi, kaj bo hotel. Primer zgrabil pa pojedel. Ampak Slovenijo zanima vaše mnenje, razumete? Ja, težki časi bodo, to je dejstvo. Ne, težki časi bodo prišli, sam ga moja zgrabiti za kruh, to sem samo rekel za skoraj. Kateri bo lažji čas priznesel, večinski ali proporcionalni? Torej smo ostali brez odgovora, ves intervju z Gezom je bil za manj. Hvala lepa, poslušalci. Samo zdaj, da bi zdem. Prosim, gospod asistent, da utihnete. Da utihnemo, ja. Ta gost ne bo dolgo čakal. Ne bo dolgo čakal, ja. Torej, spoštovani poslušalci, to je konec oddaje o Lilekovi. Ne, že konec, ne, ne. Nekaj da bo vedno. Dva šofera, proletera, Geza Boni, idu smera. Hoppa, cupa, kamion, 200 ton, vozi kao avion. Hoppa, cupa. Udruže se proletera, da vrter šofera. Hoppa, cupa, la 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 la. Doviđenja. Suho listje bi zgrabil, ga na... bi skočil tu, ker je blizu trgovina, bi kupil svoj kvas. Potem bi ga čez noč skisil. Prosim, gospod Geza, če politično nočete odgovarjati, se ne vmešavajte v moje recepte. Glejte, policija se tam pelje, vi pa se derete. Prosim, lepo, gospod Geza. In tvari šlover, kak je zdaj tukaj na lulanju? Joj. Vidim, da ste se postavili pravo. Dolgo sem čakal, da boste me intervjuvali med lulanje. Kaj, kje smo zdaj? Nisem gumijal. Kje smo smrti, neozdržno, ne? Gumijastega sem... Zakaj ne delate intervjuje z gumijastem? In kaj, boste povedali kaj v lulanju ali ne? Ja, zdaj lulam, jaz vedno lulam, ko preveč spijem, veste. Če raka na pljuči dobivam, ampak morda več ni treba se bati, ker bom še 20 let počakal in bom takrat raka dobil, čez 20 let pa vsaj upam, da bo znanost kogu napredovala, da bo znala vse to pozdraviti. Ne. Ampak to je resno moje mnenje. Kaj pa te, kašlaš zaram, pa se hraklaš, pa to? Občasno. Pa to diši kaj? Redko. Redko to diši.
Kaj ga vaj hrpneš, kaj ste? 40. 40 gre, ne? Jaz bom pa rekel 10. Za vikend 60. 10, 60. 10, 60. Ja, ne, razumeš? Vidno, ej, samo malo. Samo. Dnevi se lahko razlikujejo med 10 pa 60. Ja, seveda. Ja. Ja, sad to je to, ne? Lahko kaki dan 60 pokadim, kaki dan 10. Vmes pa tudi, če verjamete ali ne, nobenega. Kaj če, ne ve, kadi več? Ne vem, ne vem. Jaz sem vedno, ko sem nehal kaditi, pa sem kakih 3 mesece zdržal, sem si rekel, jaz ne neham zavedno kaditi. To je tista psihološka napaka pri jadih, ko rečejo, jaz bom pa zdaj nehal kaditi zavedno, to je huj. Jaz sem si pa rekel, ne, ne bom nehal kaditi, sem nekaj, dokler bom zdržal, bom probal. In to je psihološko dosti boljše, če verjamete ali ne.